kaj ne povem o sebi, da me je v bistvu poezija srečala že kar v poznih letih, tudi jaz pišem šele kakih 10-11 let. Takole z večjim hrepenenjem, kakor še petajo trave, tudi jaz poskušam ujeti sebe, samo sebe, se odkrivati. Ni bilo lahko, ko sem pred 2 letoma izdala to drobno knjižico Presledek v času, no, vendar potem je steklo, zdaj kar gre iz mene, lije, kakor da bi nekako bilo zakopano vsa ta leta svojega službovanja. Tako da poskušam življenje jemati takšno, kot je pisano, vsega pomalem, lepega in grdega, in ga prelivati na papir in na svojo kožo pisati. Na ta način potujem k sebi in potujem tudi k vam in upam, da vas bo katera od mojih pesmi srečala, se vas dotaknila. Imam pa še v delu novo drugo pesniško zbirko, ki upam, da bo še letos ugledala luč sveta. Niti naslova še nisem dala. Prebrala vam bom iz te moje prve, in sicer par kratkih pesmic in 2, ki pa še nista objavljeni. Noč. Noč je pribežališče zbeganosti, je sidrišče pticam selivkam in je toplota nekih srečevanj. Noč je najvišja točka dneva, ko se zvrtinčene podobe, pojenjajoče svetlobe, zlijejo v somrak. Noč je tudi gnezdice tvojega srca. Prgišče. Svilo imam v nogah, veter v iztegnenih dlaneh, vršenje v lasih. Čutim, da lebdim, odneslo me bo. Vem, da sem le prgišče zvezd v plesu, njihovem plesu. Utrinek. Stran. Utrinek. Veter je trosil svoje sape med počitka željne ljudi. Prevrnjeni obrisi gora so se kopali na gladini jezera. Razpenjeni vrtinec pogledov je zajel tudi mene. Obstal na njunih podobah. V odsevu jezerske gladine ju je bilo videti. Ona visoka, svetlolasa, z ravno pristriženimi lasmi. Njena dlan je nežno drsela skozi njegove lase, ki jih ni bilo veliko, sem in tja, rahlo tresoča, a polna in zanesljiva. On, vzravnan od pasu navzgor, dostojanstveno naslonjen na trda oprijemala vozička. Segajoči do prsi, jo je gledal sijočih oči in se predajal njenim kretnjam. Trajalo je kratek čas, a dovolj, da je povedala vse. Tisti trenutek mi je prijelo, da bi razdala svoje priboljške med ptice. Ko je prišel v moj prostor, je pomlad že izgorevala. Svetloba se je zdavnaj ujela v pajčevino in od nekod so se priteple sence. Ko je vstopil v notranjost, so bili vsi prostori že zasedeni. Za njim so odšle sanje, za njim so strmele goreče oči. Memento mori. Peli, pritiskaj, pospeši. Bela gospa se smeji na trasi.
Za peklenske ovinke ni mar. Ljubi direktnost, useka in poravna. Obvladuje naše kratkotrajno bivanje tu in zdaj. Od nekod tam doli, iz neskončno vrtljive osi prihajajo izpeti zvoki nokturna, drhtijo vrtnice, šumijo kraška prostranstva, gorske sape pogašajo tlenje in zamolkli zvonovi svetega Antona odzvanjajo Ave Marijo. Za vse moje. Z te zbirke še pesem z naslovom Tako tanka je okna. Ulica preteguje korake, razteza jih od mojega doma do nevidnosti. Požira jih v neslišnost. Enkrat jih megla oblači, drugič sonce slači. Nekje na sredi poti je moja soba. Diha z okno navznotar. Za spojitev za onkraj bi potrebovala močnejša ključa. Tako pa prostor reže zastor, da odvrača poglede, da zastekli resničnost, da ne prevaja tokov in da je pega tistega, kar naj bi bilo prozorno. Skozi nihaje vdira z ulice smeh in se lepi na obledeli zastor. Ti dve pesmi sta pa novejši in sta bili predstavljeni prav pred kratkim v tem labodjem spevu našemu delovanju rudnika oziroma zaprtju rudniške tradicije in knapovske tradicije. Vse to, kar doživljamo Idrijčani, ki smo zrasli s to tradicijo, je malo boleče in je prav po moje, da se ohrani tako skozi prozno delo, ki ga je Ana pravkar izdala, kot skozi naše pesmi. Torej, prvo pesmi sem dala naslov Preteklost zamuja. Vse neizrekljivo se vrača. Beseda očetova, trpka in gromka. Koraki v obujkah od hlapov težke kamnine izjedeni. Tema, ki lega do dna in nikoli ne pride sama. Kakor ne molk in ne strumni ropot. Ostaja samo vprašaj, za mnoge neznaten, zame pečat v korenu zavesti. Čemu je v prizivnici še na ogled njegova oprava? Pod plaščem. V dlani rudniških jam si, stopam niže, s ključi vseh jaškov in te iščem, stapljam se s temo podpornih stebrov, trhlih korakov. Že skoraj proti koncu sem. Začutim tvoj dih, pripet na revir svetlobnega pramena, objameš me in povlečeš pod plašč. Zagrneš mi oči. Tesneje se usločim k tvoji postavi. Stisk rok je votel. Tvoje oči strmijo prazno. Pod pregrinjalom noči napenjava zebraste proge objema. Izgubljava se v madežnih kapljah. Težka od teže živega srebra. Ne vem, ali me boš sploh kdaj spustil.